Pozdravljeni. V ponedeljek je opozicija sklicala izredno sejo z dnevnim redom, ki se je nanašal na razmere v centru za starejše občane in na gradnjo ceste Hajdina-Ormož. Izredna seja ni bila sklepčna. Izredno sejo so sklicali svetniki Stanko Podgorelec, Dušan Cvetko, Nives Petek, magister Boštjan Štefančič in Vili Trofenik. Od ostalih svetnikov v občinskem svetu se je izredne seje udeležila le še Anica Pevec, tako da seja ni bila sklepčna. Na izredno sejo so predlagatelji uvrstili dve točki, razprava o problematiki v Ormoškem centru starejših občanov in razprava o odgovoru ministra za infrastrukturo in prostor na poslansko vprašanje v zvezi z izgradnjo ceste Hajdina-Ormož. V ponedeljek, uro pozneje, pa se je začela 22. redna seja, na kateri so svetniki obravnavali 11 točk. Med drugim so potrdili tudi zaključni račun občine za leto 2012. Na seji se je zapletlo že na začetku, in sicer pri potrditvi dnevnega reda. Svetnik Martin Hebar je za uvrstitev na dnevni red predlagal drugo točko z izredne seje, kjer bi na predlog opozicije občinski svet naj razpravljal o odgovoru ministra za infrastrukturo in prostor na poslansko vprašanje v zvezi z izgradnjo ceste Hajdina-Ormož. Svetnik Stanko Podgorelec pa je predlagal, da se na dnevni red uvrsti tudi prva točka, ki jo je opozicija predlagala za izredno sejo, in sicer razprava o razmerah v centru starejših občanov v Ormožu. Še pred sprejemom dnevnega reda so potem na predlog Podgorelca svetniki imeli 15 minut odmora. In končno po glasovanju so svetniki na dnevni red uvrstili le drugo točko z izredne seje, torej odgovor ministra za infrastrukturo in prostor na poslansko vprašanje v zvezi z izgradnjo ceste Hajdina-Ormož. Na minuli seji je bil prisoten tudi komandir policijske postaje Ormož Edvard Cvetko, ki je podal informacijo o trendih varnostnih pojavov v občini Ormož. Kar se tiče premoženske kriminalitete, se je ta znižala, povečalo pa se je število tatvin, je povedal komandir. Skupaj so ormoški policisti lansko leto zabeležili 331 kaznivih dejanj z področja kriminalitete. Znižalo se je tudi število gospodarske kriminalitete, lani so obravnavali 30 primerov. Manj pa je bilo tudi kršitev na področju javnega reda in miru, in sicer 170 primerov. Policisti ugotavljajo tudi izboljšanje razmer v prometni varnosti. Lani so obravnavali 96 prometnih nesreč, na srečo brez smrtne žrtve. Beležijo pa tudi padec ilegalnih prehodov meje, zabeležili so 5 primerov. V nadaljevanju seje so svetniki sprejeli tudi predlog odloka o organiziranju, ustanavljanju in delovanju zaščite ter reševanja. Sega občina, kot je ugotovila revizijska služba Združenja občin Slovenije, doslej še ni imela. Je pa nujno potreben za izdajo izvršilnih predpisov na področju varstva pred požarom. Sprejeli so tudi odlok o občinskem prostorskem načrtu za vzhodno cesto mesta Ormož. Gre za 2 km in 36 metrov dolgo cesto, ki bo pomenila reševanje cestne problematike v mestu Ormož, ter mesto razbremenila tranzitnega in tovornega prometa iz smeri Hrvaške in gramoznice Jurketinec. Sicer pa so svetniki v nadaljevanju med drugim sprejeli zaključni račun proračuna občine Ormož za leto 2012 in se seznanili z delom Podravsko-Ptujsko-Ormoške regionalne destinacijske organizacije. Občina Ormož je namreč ena od 19 spodnjepodravskih občin vključena v delovanje organizacije. Predvsem dosedanje aktivnosti in dosežke organizacije je predstavila direktorica magistra Aleksandra Pivec. Minulo soboto so v zdravstvenem domu Ormož pripravili drugi dan odprtih vrat. Tudi letos je poudarek bil na preventivi in seveda možnosti, da se uporabniki seznanjajo s pobudo zdravstvenega doma. V zdravstvenem domu Ormož so v želji približati se uporabnikom na čim bolj prijazen in dostopen način letos znova pripravili dan odprtih vrat. Tako so skupaj z nekaterimi zunanjimi sodelavci pripravili prikaz preventivnega delovanja na vseh področjih, ki jim tudi sicer v Ormoškem zdravstvenem domu dajejo velik poudarek. Naš dan odprtih vrat služi
ozaveščanju naših občanov o pomembnosti skrbi za svojega, v skrbi za svoje zdravje. Zaradi tega smo se nekako odločili že v prejšnjem letu, da se z svojimi sodelavci, ki delajo v preventivnih zdravstveno-vzgojnih programih, krajše CINDI, in potem tudi na drugih državnih programih, kakor tudi v dejavnosti urgentne službe, zobozdravstvene službe, da je prav, da se odpremo, da ponudimo možnost našim občanom vse enkrat letno, da se seznanijo z vsemi našimi dejavnostmi, da se informirajo o zdravem načinu življenja in slogu življenja, kajti, kot je znano, vsaj ena tretjina bolezni bi se lahko preprečila že samo s tem, da bi vsak posameznik skrbel za svoje zdravje in se tudi pravočasno odzval na te naše državne presejalne programe, kot so DORA, ZORA, SWIT, in v tem smislu smo nekako tudi k sodelovanju povabili tudi naše zunanje sodelavce, tako da gostuje pri nas tudi maketa črevesa preko SWIT-a, to je za odkrivanje predrakavih sprememb in raka na debelem črevesu in danki. Prav tako smo pripravili v sklopu referenčnih ambulant brezplačne meritve krvnega tlaka in tudi telesne teže, kakor tudi določanje indeksa telesne mase. Prav tako smo pa potem tudi v laboratorijski službi ponudili brezplačne meritve holesterola, sladkorja v krvi, tako da pacienti lahko danes neposredno si opravijo določene meritve in se tudi posvetujejo v primeru odstopanj oziroma so potem napoteni lahko tudi na naše zdravstveno-vzgojne delavnice. Prav tako smo v okviru programa DORA predstavili model dojke, kjer si lahko ženske na podlagi modela omogoča jim, da vidijo, kako je treba samo pregledovati dojke za pravočasno odkrivanje rakavih sprememb. Predstavljeni so tudi v smislu zdravega načina življenja in prehrane naša piramida, kjer svetujejo, kako je, na kakšen način je treba se prehranjevati. K sodelovanju pa smo povabili tudi z zeliščarje, sadjarje, pridelovalce zelenjave, ki se tudi iz našega območja, ki se tudi predstavljajo za svojo dejavnostjo. Prav tako smo pa pripravili eno presenečenje v sklopu čakalnice referenčnih ambulant, in sicer prvič v Ormožu maketo Moja pljuča, moja moč, to se pravi maketo pljuč. Tako da vabljeni na ogled tudi te predstavitve. Seveda so se odzvali tudi naši zunani sodelavci, ki dosti krat posredujejo v nesrečah, ob urgencah, kot so gasilci, policija, in sicer gasilci iz Ormoža predstavljajo ukrepanje v primeru razlitja nevarnih snovi. Sama policijska postaja Ormož pa predstavlja preventivo v cestnem prometu, kakor tudi na ogled je tudi vozilo, motorno vozilo in potem svetovanje pri varni uporabi teh motornih vozil. V sklopu urgentne službe pa smo pripravili tudi možnost ogleda oziroma praktičnega prikaza oživljanja v primeru nenadnih srčnih zastojev, potem tudi uporaba defibrilatorja. Tako da mislim, da smo kar ponudili pester nabor naših dejavnosti. Lahko še omenim tudi, da v sklopu zobozdravstvene službe
Tudi smo podali na ogled, kako skrbimo za naše dlesni, potem tudi možnost je ogleda za najmlajše zobozdravstvene ordinacije in seveda vsa svetovanja zvezi za preventivo v zobozdravstveni dejavnosti. V zdravstvenem domu so tako pomislili na vse, sploh pa jim je vodilo odpreti se, uporabnike seznaniti s ponudbo, sploh pa jim olajšati stike z zdravstvenim osebjem, že ko razmišljajo o preventivi. Tako je dan odprtih vrat več kot dobrodošla priložnost za vse občane. Ja, mislim, da je. Zdaj malo zvejo, kaj delamo v samem zdravstvenem domu. Zvejo, kaj je, na kaj se naše delo tudi navezuje. Zdaj tole, ko gledate tole vajo gasilcev, tu smo zmeraj klicani tudi mi zraven in seveda vsak od nas si deli svoj del dela in potem vsak nekaj mora postoriti. Zraven pa še en cel sistem preventivnega programa, ko ste ga videli tam na stojnicah, ne? Zmeraj večji podarek je na preventivi. Zmeraj vemo, da bi lahko dosti stvari prepričali, da sploh do bolezni ne pride. In seveda zdaj je tukaj prilika od zdrave prehrane. Manjka mogoče še sportna dejavnost, ki bi jo bilo treba mogoče v naslednjih dneh oziroma letih izdelati, pa program narediti za nekom, ki se tudi z tem področjem ukvarja. Verjeti je, da bodo vsi naslednji dnevi odprtih vrat prinesli še pestrejšo ponudbo. Namreč v zdravstvenem domu Ormož si želijo, da bi postali tradicionalni in seveda še mikavnejši za vse obiskovalce. Že drugi dan odprtih vrat pa je mnoge navdušil. Predstavitve so si zanimanjem ogledali in zagotovo je vsak našel kaj zase. Sem si ogledala vse, kar je bilo na voljo. Ja. Zdaj se, ko me začel gledati, ker sem najprve bil na vaganju, pa na merjenju krvnega pritiska. Potem sem bil v laboratoriju, da mi bodo zmerili krvni sladkor in pa holesterol. Namreč zelo mi je všeč, da tukaj zdravstveni dom vsako leto pripravi ta dan odprti vrat in se pravzaprav pokažejo lahko svoje dejavnosti in tudi ostale ustanove, s katerimi sodelujejo, da pravzaprav vemo, na koga se obrniti, koga potrebujemo. No, si danes zase kot uporabnica že kaj izbrala, ti je kaj posebej všeč, recimo, katera od stojnic? Nisem si še vseh ogledala, ampak vsaka ponuja nekaj posebnega. Ja, lepo je to. Pa več kot bi moglo biti. Ste si kaj posebej ogledali danes? Ne, nite. Ne, da smo bila v ambulanti tam. Takšni dnevi so mi zelo všeč. Sem zelo zadovoljna, da prirejajo take dneve, da se nekaj drugaja v Ormožu. In marsikaj se še poleg vidimo in na novo naučimo. Kar nam pride prav, ne. Ste kot uporabnica danes našli kaj posebnega zase? Ja, sem mila tam, na naravni podlage. Potem zdravo prehrano, to si ogledujemo tudi, ne, to piramido. In nasploh so stvari, ki so zanimive. Sodelovali so tudi policisti in gasilci. Policisti so predstavili teoretični del preventive v cestnem prometu. Gasilci pa so se predstavili z vajo, kako ukrepati v primeru razlitja nevarne snovi. Oboji so radi zraven, namreč tudi zanje je to odlična priložnost, da svoje delo in znanje predstavijo javnosti. Ja, mislim, da je to dobro, ne samo za nas, policijo, ampak za lokalno skupnost. Saj se predstavijo razne subjekte, ki delajo po preventivi oziroma skrbijo za zdravje ljudi, tako da je to dobra poteza. No in recimo, kakšno vlogo imate vi tukaj danes, policija? Ja, mi predstavljamo malo svoje preventivne aktivnosti glede varstva v cestnem prometu in tudi drugih stvari, raznih kaznivih dejanj tega. Sodelujete z zdravstvenim domom tudi drugače? Bolj po preventivne dejavnosti. Da smo prikazali, kako poteka nevarne snovi, da prijemo na mesto pa pokažemo, kako se vse dogaja. No in kako je šla vaja? Vaja je šla odlično. In kaj se mislite o takšnih dnevih odprtih vrat? Ja, kot smo gledali, je bolj malo obiskovalcev, lahko bi še bilo več, da bi vse videli drugi, kaj se dogaja. No in kako sicer sodelujete z zdravstvenim domom gasilci?
Moram reči, zaenkrat odlično sodelujemo skupaj. Kar je tudi najpomembnejše za varnost in zdravje občanov. Med predstavljenimi je bila tudi stojnica ormoških osnovnošolcev. Svojo predstavitev so naslovili Skrb za zdravje, ki je plod dobrodošle zdravstvene vzgoje mladih. Sicer pa je vzdušje na dvorišču zdravstvenega doma Ormož popestrila tudi šolska etnoskupina Gudalo. V nadaljevanju pa ustanovno, kjer so v nedeljo imeli žegnanje konjev. Pravzaprav je žegnanje bil prijetno družabno srečanje ljubiteljev konj, ki ga je organiziral domačin Jože Lesjak. Ob kapeli ustanovnu se je tako v nedeljo dopoldan zbralo 24 štirinožnih lepotcev. Toliko lastnikov in številni ljubitelji konj, ki so si dogodek z zanimanjem ogledali. Žegnanje pa združili s prijetnim družabnim srečanjem, kar je bil tudi osnovni namen dogodka. Organizirali smo z namenom, ker imamo obnovljeno kapelo in da to ne bi izumrlo. Ne? Pa da se družimo, to je pa tisto glavno. Ne? To je torej prvič tukaj? To je zdaj prvič, zato je malo bolj svečano, ne rečem, da smo tudi vas povabili, pa tak ne. Pa kaj naj drugo rečem še, da je bilo fajn. Udeležencev je kar lepo število, kako pa ste jih pravzaprav spravili skupaj? To so kolege, naši jahači, z kluba, drugače, pridejo pa, živali morajo iti skupaj. No? To je Dino, moj kon najboljši, pa prijatelj. Imate več konjev doma? Ne samo enega imam, to imam za svojo dušo. Žegnanje konjev je opravil svetinski župnik Jože Rajnar, ki pravi. Služijo ne samo druženju, se pravi, da pridejo skupaj, se pravi, lastniki konjev, pa tudi širša množica, ampak predvsem, ker prosimo Božjega blagoslova, se pravi, in za konje, in tudi za njihove lastnike, na jih blagoslov spremlja pe njihovem delu in tudi za zdravje in da vsemu pravzaprav, kaj ti Bog je to ustvaril, ustvaril je zaradi človeka, da človeku služi, in pravi, da človek z konji konkretno tukaj tudi lepo z njimi tudi ravna in to ta blagoslov, tudi ta molitev, smo tudi v ta namen tudi molili. Zakaj rad pride? Ja, najbolj to druženje, pa jahanje s prijatelji, pa tako malo se večkrat, mislim, manje toga, ker se tudi bolj dobimo, pa se te družimo, ne? Aha. No, predstavi nam svojega lepotca, lepotico. Ja, to je moja Monta Aura. Stara je 17 let, ima tudi doma žrebičko, tako da je pa v bistvu filipicanske pasme. Simona, kaj pa je tebe pripeljalo sem? Ja, druženje, predvsem druženje. Pač premalo krat je prilika, ki se lahko tako vkup pač dobimo. Ne? In... No in ko se to tako dobite, ko pridete skupaj, kaj je pravzaprav namen tega? Si ogledujete konje, izmenjujete izkušnje? Ja, izkušnje. Pa tudi v bistvu tako druženje, nasploh druženje, no, kaj se dobimo, kaj se dobimo. No, predstavi nam svojega konja. Ja, danes sem jaz ne svojim, imam sposojenega, moji dva sta doma, ker pač je slučajno tako prišla sem z Božom in njegovi konji se bolj razmijo in smo pač šla z njegovimi konji. Je to vseeno, katerega konja jašeš ali se tudi navadiš na njega? Ne, se navadiš, ja, je. Tako da od začetka je pač malo prej, kak pridemo v ritem, te pa gre. Kaj pa je vas pripeljalo sem? Mene je pa pripeljalo druženje, da se družimo, ker to je edino za toti praznike, pridemo s konji na eno mesto, te pa si malo dol sedemo, pa spijemo kaši špricar, pa gremo na razlo. Boste letos na Humu tudi kaj pripravili srečanje kočijažev? Seveda bomo. Moja hčera je velika oboževalka konj in je prijahala in vsakeč, ko imamo čas, jo spremljamo na takšne dogodke. No in kaj si sicer misliš o takšnih dogodkih, o srečanjih konjev, konjenikov pravzaprav? Ja, jaz to zelo podpiram, zato ker je enostavno v današnjem času zelo malo takšnih trenutkov, da se ljudje družijo zelo sproščeno, brez kakšnih obveznosti in tukaj resnično lahko vidiš, kaj nam manjka v tem času, ko vsi hitimo nekam na delo, ampak včasih pa je fajn, da si malo odpočiješ. Pa druženje, pa tudi malo volja do kojev, pa tak pač, kakaj špricar spijemo, pa tak malo se poveselimo. No, in kaj je to za konja? To je križanec med hladnokrvnoj, pa toto kobilo od zaja, kaj je, to tudi pasma taka, križanka neka. Drugačik pa je mladi, triletnik je, kastrat je sicer.
In drugače tak treniraš jahanje? Pa to? Ne. To samo tak za hobi malo. Kakorkoli dobre volje med udeleženci ni manjkalo. Gostitelj Jože Lesjak je na svoji domačiji potem za vse zbrane pripravil pogostitev. Takšna je pač dobra stara prleška navada. Robi Kavčič je poskrbel za odojka, domačini za odlično kapljico, domačinke pa za kupe odličnega peciva. In dejansko se je dan spremenil v prijetno druženje in številne možnosti za izmenjavo izkušenj med imetniki konj. Da se ustanovnu prihodnje leto v tem času spet snidejo, so si obljubili. Moški pevski zbor Dobrava letos praznuje 20-letnico delovanja. Ob jubileju so v Ormoškem domu kulture pripravili večer s pesmijo in besedo, ki so ga naslovili Prijatelji na tiste čase. Na Dobravi je vaščane že odnegdaj združevalo veselje do petja in druženja ob pesmi in besedi. Organizirano kulturno življenje pa se je začelo začetkom delovanja Dobravskega okteta leta 1993. Kmalo se je oktetu pridružilo še nekaj pevcev in nastal je Moški pevski zbor Dobrava, ki aktivno deluje že 20 let. Prvih 7 let je zbor vodil Franc Magdič, potem pa je vse do danes vodenje zbora prevzel Jože Barinturica. Kmalo po ustanovitvi zbora pa je začela delovati še dramska skupina, kasneje pa še športna sekcija, tako da imajo sedaj na Dobravi več kot aktivno kulturno-športno društvo. Predvsem zbor in dramska skupina pa v vseh letih do sedaj tesno sodelujeta in se dopolnjujeta v vseh gledaliških predstavah, ki so jih pripravili s pomočjo režiserja Milivoja Zemljiča. Tako so tudi počastitev obletnice Moškega pevskega zbora povezali s odlomki iz dosedanjih predstav. Zboru pa se v 2 pesmih na odru priključila tudi tamburaška skupina Pika Poka. V zboru danes deluje 18 pevcev, večina pa jih zboru tudi ostaja zvesta vseh 20 let delovanja. Pa k športnim dogodkom. Med drugim boste lahko videli, kako je bilo na 12. Ormoškem maratonu. Zanimivo pa bo tudi videti, kako so v Miklavžu pri Ormožu dočakali svoje junake, državne prvake v streljanju standardno zračno pištolo. Ostanite z nami, še prej pa oglasi. Več kot 20-letna tradicija turistične kmetije Sonja Ozmec in mizarstva Ozmec v Senešcih pri Veliki nedelji. Od mamljive gostinske ponudbe, domačih narezkov, gibanice in odlične kapljice do prijetnega oddiha na Šebekovi domačiji. Prenočišča, sauna, masažna kad, otroška igrišča, vrtni prostor za piknike in prijetni prostori za različna praznovanja. Za nepozabne trenutke. Turistična kmetija Sonja Ozmec. Bi želeli osvežiti svoj dom z novimi barvami? Potem se oglasite v trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič. Ponuja vam široko paleto notranjih in fasadnih barv, ometov ter barv za les in kovino, ki vam izmešajo v najsodobnejši mešalnici barv. Ponuja vam tudi demit fasade, razne štukature in okrasni stiropor. Za avtoličarje ponujajo širok izbor avtoličarskega materiala, navadne, akrilne in metalik avtolake, ki vam jih prav tako zmešajo v željenem tonu. V prodajnem programu pa boste našli tudi razna lepila, lake za parket, izolacijski material, fugirne mase, izravnalne mase, kite, akumulatorje, čistila, plin v jeklenkah ter vse pripomočke za domače mojstre.
Trgovino Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu lahko obiščete vsak dan med 7 in 17 uro, v soboto med 7 in 13 uro. Telefon 740-01-70. Gostilna Črni ribič v Frankovcih. Za vse, ki si radi privoščite ribje ali druge specialitete, ter se sprostite v prijetnem okolju. V gostilni Črni ribič je prostora za 70 gostov, v poletnih mesecih pa jih do 30 sprejme tudi terasa. Nudijo vam a la carte različne ribje specialitete, a la carte ostale jedi, malice, kosila, catering, organizacijo porok in abrahamov, izletniška kosila ter še in še. Pričakujejo vas vsak dan, razen ponedeljka od 11. ure naprej, od torka do petka do 22. v soboto do polnoči in v nedeljo do 20. ure. Dobrodošli v gostilni Črni ribič, Jožef Dragarič SP, Frankovci 2A, ob glavni cesti iz Ormoža proti središču ob Dravi. Naj zadiši po morju. Ko sevinski griči ponujajo vse svoje lepoti in ko žlahtna kapljica polepša dan, glasi vabilo na turistično kmetijo Puklavec v Zasavcih 21 Miklavž pri Ormožu. Poleg odličnih vin, ki jih na kmetiji pridelajo v svojih vinogradih, pa se na turistični kmetiji Puklavec lahko pohvalijo tudi s pestro kulinarično ponudbo, ki temelji na izvirnih domačih receptih. Ponuja čar krušne peči in pristnosti. Tudi odličnih slaščic ne manjka v ponudbi in vsega, kar bo zadovoljilo še najizbirčnejšega gosta. Na kmetiji Puklavec vas bodo z veseljem popeljali na degustacijo vin v svojo bogato založeno klet, vas pogostili pod brajdami, poskrbeli za glasbo in vam končno v svojih sobah za goste ponudili tudi prenočišče, če boste tako želeli. Na turistični kmetiji Puklavec v Zasavcih 21 Miklavž pri Ormožu lahko hkrati postrežejo 60 gostom. Vse informacije pa ponujajo tudi po telefonu 041 916 343. Dovolite si razvajanje in privoščite si sonca med vinogradi na Zasavškem griču pri Puklavcu. Ormoško pivo ogrelo nas bo, kapljico zlato za dušo telo. Pozdravljeni. Pred nami je bogat pregled športnih dogodkov, ki so se zgodili minuli teden na Ormoškem. Mali maraton spada med enega največjih športnih dogodkov malega mesta Ormož. Domači atletski klub je v nedeljo 21. aprila bil gostitelj že 12. ormoškega malega maratona. Tradicionalne prireditve v lepem vremenu, ki je startom potekala v športnem parku Mestna Graba, se je z mednarodnim sodelovanjem udeležilo 235 tekmovalk in tekmovalcev. Organizatorji so znova solidno opravili svojo nalogo in udeleženci malega maratona so zadovoljni zapuščali naše mesto. Vse v najlepšem rede, mogoče edino smo pričakovali malo večjo udeležbo. Vreme nam je dobro služilo, idealno, mogoče še malo pretoplo. Mogoče recimo na 21 km smo pričakovali kaši 10 ali pa še nekaj tekmovalcev več, drugače pa udeležba. Primerno. Na prireditvi se je teklo na 5, 10 in 21 km. Na malem maratonu je bila tudi najštevilčnejša udeležba, saj se je na progo dolgo 21 km podalo 84 tekačic in tekačev. Zmag sta se veselila Danija Grandovec in Zoran Žilič. Grandovčeva je slavila zanesljivo, Žilič pa je šele v prihodu na atletski stadion zlomil odpor Arifa Durakoviča. Utrka je bila dosta dobra, nije bila pretežka, konkurencija onako solidna. Cijelu trku sam pratio prvog i čekao finiš i na kraju pobjedio. Pa da, nije bilo zapravo problema ni da je bila dosta brža trka, mogao sam puno brže trčati, ali pošto nije bilo potrebe, onda sam se odlučio ipak na finiš. Ja, super, tuka je vedno fino, tako da, dobro, ja, bi rekla. Tokrat sem prišla bolj za trening, ob progi me je fajn čakalo, okrpčilo, kar me doma na treningu ne bi, in pa vse le je dobra družba, tako da, super, no. Na progi je sicer malo pihal veter, ni bilo neke gužve na progi, tako da sem kar velik del sama pač rezala ta veter. Drugače pa temperatura super, fino, da ni deževalo, tako da
Na vreme tak niste imeli vpliva. Nastopila bom na maratonu v Radencih in potem 1. augusta na maratonu svetovno prvenstvo v Moskvi. Na malem maratonu sta poleg Žiliča na zmagovalnem odru stala kot drugi Duraković in kot tretji Miran Dovnik. Med tekmovalci atletskega kluba Ormož sta se najbolje na 21 km odrezala Marko Bratuša s četrtim in Danilo Magdič s petim mestom. Ja, mislim, da ima vedno najlepše, ne? Vsako leto imamo super vreme, lepo nam služe, organizacija je super, mislim, da je vse najboljše naredi. Ja, sigurno mislim, da je doma najlepše narediti dober rezultat. Res je, da sem pred mesec dnevi odtekel maraton z solidnim časom, mislim, da se mi to tudi malo pozna na pripravljenosti, malo sem izmučen. Septembra grem v Berlin, maraton, tam mislim, da je tam najhitrejša proga, tak pravijo. Upam, da mi uspe doseče, kar si želim. Za zmagovalko Grandičevo si je drugo mesto na 21 km pritekla Alenka Lovec in tretje mesto Jožica Šiftar. V teku na 10 km pri moški se z novim rekordom vseh ormoških tekov zmage veselil Matej Jeza. Čas zmagovalca je novi rekord zdaj znaša 33 minut in 31 sekund. Pričakoval sem nekaj podobnega. Rekord proga sem hotel zrušiti, drugo pa ni bilo. Na mojih plečih. Približno sem vedel, koliko hitro tečem. Saj sem že na 5 km imel 20 sekund prednosti. Tako da sem kar enakomerno držal tempo do konca. Ja, pogoji so bili dobri. Sončno, lepo. Veter ni bil premočan. Tak idealni pogoji za tek. Ja, sedaj se začnemo pripravljati na državno prvenstvo. Na steze 3 in 5 km. Potem pa kakšne cestne tekme, tudi mali maraton imam v mislih prelaufati, tako da bo kar pestro. Tudi organizatorji so glede na prijave in kvaliteto tekmovalcev pričakovali postavitev novega rekorda na 10 km. Ja, to smo vedeli takoj, pač ene, ktere smo videli, kdo je prijavljen, tako da smo lahko že naprej predvideli, da bo padel rekord. Tako da lahko po te plate rečemo, da potem niso bili tudi slabi tekmovalce udeležence. Drugo mesto v teku na 10 km je osvojil Blaž Orešnik in tretje mesto Milan Roškar. Med ženskami na 10 km je bila najhitrejša Mojca Kavaš pred Katjo Šober in Slavico Volčanšek. Zmagovalni čas Kavaševe je znašal 49 minut in 53 sekund. Na najkrajši progi med članicami in člani na 5 km si je v moški konkurenci zmago pretekel Matevž Zavec, pri ženskah pa Katja Vrdjuka. Za Zavcem sta zaostala Tomaš Rep in Marko Vukobrat, za Vrdjukovo pa Juta Epih in Tanja Plavec. Najmlajši udeleženci, osnovnošolci, so se pomerili v tekih na 300, 600 ter 1200 metrov in v štafeti 4x100 metrov. V fantovski štafeti so se pomerile tri ekipe. Najhitrejša je bila štafeta iz Svetega Tomaža, ki je prehitela učence osnovne šole Miklavž pri Ormožu in učence osnovne šole Ormož. Da v trajno las prejemajo prehodni pokal, morajo učenci od Svetega Tomaža zmagati tudi prihodnje leto. V dekliški štafeti so suvereno in tretjič zapored slavile učenke iz osnovne šole Sveti Tomaž, ter v trajno last osvojile le prehodni pokal. Druge so bile učenke osnovne šole Ormož. V teku na 300 metrov sta se zmag veselila Aneja Stojko in Aljaš Plohel, na 600 metrov Meta Majcen in Primož Ozmec, ter na 1200 metrov Katja Petek in Aleš Kamenšek. Od najmlajši pa k najstarejšemu udeležencu 12. ormoškega malega maratona. To je bil iz sosednje Hrvaške Josip Džunžek. 89-letnik se je po teku počutil odlično. Jako lepo i ugodno, da kažem kratko i jasno. Bilo je dobro, staza je lijepa, nema prometa, što najvažnije, čovjek je siguran kad trči. Najstarejši tekmovalec je celo najprej želel oteči mali maraton, pot dolgo 21 km. Ja sem mislil, ali so organizatori smatrali, da bom predolgo trčal, da bom me čekali, pa sem me onda vratil, mislim, skrinuli na 10 km. Biti pretrčal samo vremenski, treba čekati. Više nemam one snage kao što sam imali nekad. Godine donose svoje i šta ja mogu. Bio bi sav sretan da mogu jedan dio onog vremena postići što sam nekad. Ali
godine, kažem još jedanput, donose svoje i godine, kažem, malo se prizemlji. Josip je napovedal vrnitev u Ormož tudi prihodnje leto. Ja se nadam, nek bo zdravlja. Baš mi je lijepo. Jer sam i priješnji godina trčal isto u Ormožu. Uvijek mi je bilo lijepo, pa zašto ne bi i dalje nastavio. Za nami je ducat ormoških malih maratonov. Po besedah predsednika atletskega kluba Ormož Ivana Goloba bojazni tudi za 13. ni. Ja se upam, da ne. Če gre, če ravno da je 13. Ali, mislim, ni bojazni, da ne bi bilo 13. No. Atletski klub Ormož bo naslednji veliki dogodek gostil v ponedeljek 24. junija, ko bo na sporedu jubilejni 10. ormoški ulični tek. Bo sigurno tudi ta 24. junija, ponedeljek, tisti je še bolj atraktiven, recimo, ker pač se tečejo kroge. Tam ni pač takšne udeležbe, je pa konkurenca normalno na takši ulični tekmi boljša, bolj pridejo atlete v tisti krog favoritov, ne kot na tem maratonu, je bolj rekreativnega značaja, če ravno tudi ti rezultate, ki so bili danes doseženi, nek povprečen rekreativec recimo, težko taši rezultat doseže. Vidimo se meseca junija na jubilejnem 10. ormoškem uličnem teku. Minute v nadaljevanju bodo namenjene strelstvu. Minulo nedeljo, pozno popovdne, je v Miklavžu pri Ormožu odjeknila novica, da je ekipa strelcev se standardno zračno pištolo članov domačega strelskega društva Jože Kerenčič osvojila naslov državnih prvakov. Seveda so Miklavžovčani ponosi na svoje sokrajane takoj stopili v akcijo in jim pripravili topel sprejem, takšen kot se za državne prvake spodobi. V soboto in nedeljo, 20. in 21. aprila, je namreč v Cerknici potekalo državno prvenstvo v streljanju z zračnim orožjem za vse kategorije. V soboto so nastopili najmlajši tekmovalci, v nedeljo pa so se za naslove državnih prvakov pomerili še mladinci in člani. Skupaj na tekmovanju nastopilo več kot 750 tekmovalcev in tekmoval. Tako v soboto kot nedeljo pa so se torej na tekmovanje odpravili tudi člani strelskega društva Jože Kerenčič Miklavž pri Ormožu. V soboto pioniri, v nedeljo pa mladinci in člani. Ekipa strelcev se standardno zračno pištolo, ki jo sestavljajo Aleksander Ciglarič, Boštjan Simonič ter Simon Simonič, so sicer letos državni prvaki bili tretjič. Zato je veselje doma bilo še večje. Bomo rekli vsaka čas našim gasilcem, res se potrudijo. Pravzaprav od njih pričakovano, kajti zelo dobro delujejo v našem kraju. Vsaka, res moramo jo pohvaliti. In posebno hvala tudi Boštjane. Že lani so hteli narediti sprejem, ampak na nek način smo mi prekasno sporočili naš uspeh, nekaj tudi lani smo bili državni prvaki. No in kako je to danes potekalo? Se pravi, danes je potekalo tekmovanje z zračno standardno zračno pištolo. Na nek način, bom rekel, smo sposobni mi trije streljati še boljši rezultat, ampak je bilo dovolj dobro, da smo za en debeli krog premagali ekipo iz Rečice in Marok iz Sevnice in smo postali pač državni prvaki. Poleg ekipe Ciglarič in dvakrat Simonič sta se v nedeljo državnega prvenstva v streljanju z zračnim orožjem udeležila tudi pištoljaša Miran Miholič in Alojz Trstenjak, ki sta tudi dosegla solidne rezultate. Sprejem, ki so ga pripravili domačini, pa je bil namenjen prav vsem. In tekmovalci presenečenja niso skrivali. Lepo je bilo videti presenečenje v prve vrste. Nekako toplo je vsem pri srcu, v kom bi vratalo, ko smo vas videli, tako da res strašno prisrčno. No, kaj pa pravite torej na zlato medaljo? Ja, veljamo kot dobre strelce. Mogoče za druge ni bilo toliko presenečenje, kot leto za nas same, saj nam nekako niso uspele posamezne uvrstitve, kot smo si želeli, vendar pa nekje ekipno pa smo pokazali, da smo močna ekipa in zmagali za celi 10 krogov pred drugo vrščeno ekipo iz Rečice. Nisem na ven taki sprejemal, ker enostavno, to je za mene prvi taki sprejem bil v dosedanji karijere. Bom rekel, zelo sem presenečen, da kraj živi z nami. Upam, da še mu lahko večkrat razveselili ta kraj z temi uspehi.
ampak mislim, da bomo, sigurno. Je bilo naporno, kakšen dan je pravzaprav za vami? Za nami je kar, bom rekel, precej stresen dan. Ne? Se pravi, imeli smo tekmo, ki je bila v bistvu precej stresna, ker je pač tekma, ki prinaša naziv državnim prvakom. Vsak se je pač trudil po svoji moči oziroma po svojih močeh. Eni so tu uspeli bolj ali manj, pač mi smo državni prvaki že tretji zapored in imamo neko kontinuiteto teh rezultatov za sabo. Ste kaj posebej vadili, ste se kaj posebej pripravljali na državno prvenstvo? Za samo državno prvenstvo posebej ne, tako da bi nekaj prav specialno bilo, to so bili običajni navadni treningi. Kar se tega tiče, nobenih posebnih priprav ni bilo nič takega, ker to je bila pač tekma, ki se pač naredi ob koncu vseh prvenstv. Ne? Tako so se domačini svojih junakov, ki so postali državni prvaki v konkurenci kar 16 ekip, lahko upravičeno veselili. Ja, mi smo izredno ponosni, vsi krajane naše krajevne skupnosti, kajte veste, da nas je približno okoli 300 in da imamo državne prvake in da smo danes tu počakali, to se ne zgodi vsak dan. Ne? To se redko tega zgodi, moram pa povedati, da naši strelci nas že zdaj kar tretje leto presenečajo. Letošnje državne prvake, se pravi lansko letno, kratni državni prvaki, predlansko posamezni državni prvaki, tako da iskrene čestitke, malo društvo, zagnano društvo, se pravi, osnova tista, kaj je najbolj pomembno, od pomladka pa vse do, kak ste videli zdaj, do članov. Se pravi, tisti najmlajši pa do najstarejših državni prvaki postate, izredno sem vesel, res sem presenečen, teh da sem danes dobil klic, sem bil v Ormoži na enem sestanku in pravi državni prvaki se rekel, takoj moramo priti k Miklavžu in dostojno proslaviti ta naslov. Sem zelo vesela, sem zelo ponosna na naše strelce, če tudi sem potihem pričakovala, ker so zdaj že, bom rekla, redna praksa to, ampak vseeno vsak rezultat je dober, vedno smo znova veseli, ko dosežejo taki dober rezultat. Sem zelo ponosna na njih, sem zelo vesela, da jih imam v svoji ekipi, v svojem društvu. Sem zelo ponosna, da sem prevzela zdaj na novo tako društvo, tako da vse lepo za naprej. Upamo za prihodnje, da bodo spet taki rezultati, da bodo še boljši, še kaki krok zraven, ne. Bom rekla tako, ponovimo vajo, ne, leto za letom. Strelsko društvo Jože Kerenčič, Miklavž pri Ormožu, ki se ponaša za več kot 50-letno tradicijo, trenutno šteje 54 članov. Med njimi tudi vrsto rosno mladih strelcev. Tudi na državne smo bili v Cerknici. Ja, moram sicer povedati, da je bila konkurenca zelo velika, da je bilo otrok res ogromno. Pri pionirjih je Žan dosegel 28. mesto od 92. Potem mlajši pionirji so dosegli 14. mesto ekipno od 22. ekip. Posamezno so bili 26. je bil Žan Habjanič, potem 46. je bil Domen Težak, pa 79. Belec Ivan od skupno 103 tekmovalcev. Potem bi še pohvalili zelo Nino Bokša, ki je pri Cici Bankah, sicer nam je na koncu zaštekala pištola, ampak smo izpadli isto tekmo prav do konca z borbami potegnili, da smo pol dosegnili vsaj neki rezultat, tako da se vsem zahvaljujem, no, da so bili strpni pa so tekmovali tako treba. No in kako dolgo ste vi že trenerka? Ja, licenco sem naredila letos, drugačih z otroki pa se odkvarjam že 2 leta. Ja. Ste tudi sami strelka? Ja, že 14 let. Za vzpodbudo, ki so jo strelci deležni od sokrajanov, bo verjetno še zmag in tako veseli sprejemal. Sicer pa odlične novice prihajajo tudi iz vrst ostalih strelcev v naši občini. Tudi ostali strelci iz naše okolice so se odrezali odlično. Izpostavili bomo le najboljše. V konkurenci pionirjev za zračno puško je Rok Tomažič, član ormoškega kovinarja, se 185 krogi postal državni prvak. Članice kovinarja za zračno puško so v ekipni konkurenci se 1149 krogi postale državne podprvakinje. Srebro v državi so osvojile Melani Habjanič, Petra Vernik in Urška Kuharič. Med posameznicami je Habjaničeva zasedla 10., Vernikova 11. in Kuharičeva 16. mesto. Člani kovinarja in tovarne sladkorja Ormož za zračno puško so v ekipni konkurenci zasedli 10. in 12. mesto. Za kovinar sta nastopila brata Šumak in Steven Vočanec. Za tovarno sladkorja Ormož so nastopili Tadej Horvat, Boris Regula in Teodor Pevec.
Med posamezniki za zračno puško se je Janu Šumaku, ormoškemu mladincu, uspelo v članski konkurenci uvrstiti v veliko finale, kjer je tekmovanje končal na visokem 5. mestu in potrdil veliki potencial. Vidnejšo uvrstitev s 14. mestom je med posamezniki dosegel še Horvat. Med pištoljaši smo o naslovu državni prvakov strelcev Jožeta Kerenčiča iz Miklavža pri Ormožu že poročali. Pohvaliti pa velja še odlično 4. mesto Kevina Vente med člani posamezniki. Strelec Kovinarja je v velikem finalu streljal odlično in za las ostal ob bronasto kolajno. Aleksander Ciglarič je v velikem finalu pištoljašev zasedel 7. mesto, čeprav mu je pred tem kazalo precej bolje. Med posameznicami v članski konkurenci s pištolo se je v veliko finale najboljše usmerice uspelo uvrstiti Mateji Levanič, ki je na koncu državno prvenstvo končala na 7. mestu. Pištoljašice Kovinarja v zasedbi Levaničeva, Tina Novak in Petra Vernik so v ekipni konkurenci državno prvenstvo končale na lepem 5. mestu s 1035 krogi. Državno prvenstvo, ki je bilo že 22. zapovrstjo, je prvič v svoji zgodovini obstoja organiziralo strelsko društvo Cerknica. Največjega strelskega tekmovanja se je v 2 dneh udeležilo blizu 800 strelk in strelcev. Kot pa ste se v minulih minutah lahko prepričali, so znova vidno vlogo imeli strelci iz naše okolice, na kar jim lahko iz srca le čestitamo. Od strelcev se selimo k našim rokometašem. V elitni druščini so ekipe odigrale tekme 5. kroga v Ligi za prvaka in v Ligi za obstanek. Derbi v Zlatorogu so z 29-26 dobile velenjske Ose. Maribor je za gol ugnal Cimos, Krka Trimo 24-26, Ribnica Sviš 33-23, Krško Sevnica 32-30, še četrtič zapored so do točk prišli rokometaši Jeruzalema, ki so v Izoli remizirali z izidom 34-34. Vodi Gorenje s 3 točkami naskoka pred Celjem. Cimos in Maribor sta pri 38 točkah in na mestih 3 in 4. Trimo je 5. in Krka 6. Ribnica vodi v Ligi za obstanek, Lovita pa jo Svišč in ormoški Jeruzalem. Izola je 10., Sevnica 11. in Krško 12. V petek 26. aprila ob 19:30 rokometaši Jeruzalema gostujejo pri Krškem, ki v prvem krogu Lige za obstanek slavilo na Hardeku z golom prednosti. Vse bližje koncu sezone so rokometaši v prvi B slovenski rokometni ligi. Odigran je bil 20. krog. Vodilno Šmartno je brez težav ugnalo zadnjo vrčeno Škofljico. Slovan je za 20 točk ugnal Dobovo, remi Dol Hrastnika in Kočevske Grče, nov poraz Slovengradca tokrat v Cerklja, Mokrci Grosuplje 28-32 in Velika nedelja kariera Optil Moškanjci Gorišnica 33-27. Na sosedskem derbu je gostovala tudi naša kamera. Pred tekmo so se gostitelji skupaj za Kočevsko Grčo in Škofljico z 10 osvojenimi točkami delili 10., 11. in 12. mesto. Na drugi strani je ekipa trenerja Sebastiana Oblaka za nekaj uspehi tudi na gostovanjih s 15 osvojenimi točkami zaplavala v zlato sredino lestvice. Zato so točke bile predvsem pomembne za domačo ekipo trenerja Bojana Munde. Gledalci so videli ostro igro, na trenutke celo pregrobo in še sreča, da na tekmi ni prišlo do kakšne hujše poškodbe. Neobremenjeni ljubitelji rokometa so bili mnenja, da sta sodnika Majer in Žitnik dovoljevala prečvrsto igro. Gostitelji so se na začetku bolje znašli in hitro po golih Tomaža Špindlera, Matjaža Hanželiča, Mateja Bračiča in Mitja Horvata v 6. minuti povedli 4-0. Gostje so svoj prvi zadetek dosegli šele v 7. minuti. Gorišnici ni pomagala niti minuta odmora. Velika nedelja ni popuščala niti v nadaljevanju in je na polovici prvega dela povedla z 10-4. Gostje so se trudili, a za manj, saj so storili precejšnje število tehničnih napak, ob tem pa v golu svojega dne nista imela vratarja Matic Gerčar in Ervin Bratoša. Domačini so suvereno do odmora nadzorovali vodstvo od 4-6 zadetkov. Po golu Mateja Bedrača pa sta zasedbi na odmoru šli pri izidu 17-12 v prid Velike nedelje. V drugem polčasu za Otenek boljša igra gostov, ki so imeli vrsto priložnosti, da pridejo le na 3 gole zaostanka. Vendar je napak bilo preveč. Niti igre so v svoje roke počasi pričeli prevzemati najizkušenejši rokometaši pri Velike nedelji in v 52. minuti je prednost zelenih znašala že 8 točk, 30-22. Gostom 6 minut ni uspelo zatresti mreže Tadeja Prejaca. Na drugi strani je 3-krat zapored bil uspešen Špindler, ki je svojimi zadetki poskrbel za mirno končnico.
Na gole gostov je pri domačinih odgovarjal Horvat, ki je mrežo nasprotnika zatresel kar 10-krat in si prislužil naziv najigralec sosedskega derbija. V samem finišu je velika nedelja dovolila Gorišnici, da je umilila poraz na končni 33-27. Pri zasluženi zmage velike nedelje je za zmagovalce Horvat dosegel 10, Špindler 7 in prvi strelec prve B lige Ivančič 6 zadetkov. Pri gostih sedmimi točkami je najuspešnejši Vid Kovač. Matjaž Valenka je dodal 4 zadetke. Za zmago so pri velike nedelji pred zadnjima krogoma proti Grosupljemu in Grči lažje zadihali ter storili dodaten korak k obstanku v ligi. Znana sta že tudi nova potnika v elitni razred. To sta stara znanca Šmartno in Slovan iz Ljubljane. Sledijo Dol Hrastnik, Cerklje, Slovenj Gradec in na šestem mestu Gorišnica, ki si je že skoraj v 99% zagotovila obstanek v ligi. Grosuplje je sedmo, Mokrcik 8, Dobova 9 in na 10. mestu Velika Nedelja z 12 točkami. Točko manj ima na 11. mestu Grča, 2 točke manj pa na 12. mestu Škofrica. Zdaj je pred prvo beligaši dvotedenski premor, na to pa veliko nedeljo 11. maja čaka gostovanje v Grosupljem in 18. maja še zadnja domača tekma proti Grči iz Kočevja. Med tednom se je še četrti ekipi mlajši selekcije Jeruzalema uspelo uvrstiti na zaključni turnir. To je po zmagi nad Dolhrastnikom za 28-23 uspelo starejšim dečkom A, letnikom 1998, ki bodo še peti zapored v svoji generaciji zaigrali na turnirju najboljše četverice. Žal so Jeruzalemčki ostali brez poškodovanega Gašperja Horvata. Prvi strelec ekipe je na tekmi staknil poškodbo gležnja in za njega kot najbrž za Dominika Ozmeca je sezona že končana. Letniki 1998 imajo zaključni turnir na sporedu 11. in 12. maja v Trebnjem. Poleg Trima in Jeruzalema bosta na zaključnem turnirju nastopili še ekipi Škofje Loke in Celja. Že ta vikend pa v Trebnjem zaključni turnir čaka starejše dečke B, letnike 1999. V soboto, 27. aprila ob 10. uri bodo najprej zaigrali proti domačemu Trimu, nato ob 15. uri proti novomeški Krki in v nedeljo 28. aprila ob 10. uri še proti Mokrc Igo. Čeprav že četrta zaporedna uvrstitev na zaključni turnir, je letos to izjemen uspeh te ekipe, ki še dalj časa nastopa v okrnjeni zasedbi. Tako bo vsaka kolajna presežek zadanega cilja pred začetkom sezone. Zaključili bomo z nogometom. V medobčinski nogometni zvezi Ptuj Superliga je bil odigran 19. krog. Poglejmo rezultate. Drava Boč 8-0, Stojnci Bukovci 3-1, Gerečo Vas Hajdina 7-1 in Podvinci Ormož 3-2. Za Ormožane sta zadela Rok Lah v 29. in Dejan Komlenovič v 92. minuti. Vodi Drava pred Stojnci, Podvinci, Gerečo Vasjo, Središčem, Bočem, Bukovci, Ormožem, Hajdino in Oplotnico. V soboto 27. aprila si ljubitelji okroglega usnja na našem koncu lahko ogledate dve tekmi. V športnem parku Mestna Graba pri Ormožani gostujejo drugovrščeni Stojnci, v športnem parku Trate pri Središču ob Dravi pa šestovrščeni Boč iz Poljčan. Obe tekmi sta na sporedu ob 17. uri. Vabljeni! Le poslovim naj se še z željo, da vam pomlad prinese veliko prijetnih dogodkov in dobrih novic. V naslednjih dneh nas čaka kar veliko sonca. Kot kaže vremenska napoved, sobota in nedelja sicer prinašata tudi nekaj oblakov, ampak ne toliko, da bi nam lahko to pokvarilo kakršnekoli načrte za bivanje v naravi. Pa srečno do prihodnjič!